sem Katja in uporabljam zaimek ona. Živjo, jaz sem Roman, moj zaimek je on. Jasna, ona. Matic Munc, moj zaimek je on. Jaz sem Katka in moj zaimek je ona. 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 On. Ona. Ona. Sem fotografinja. Trenutno delam kot mladinski delavec. Sem direktorca Amnesty International Slovenije. Sem novinar mladine. Najprej glasbenica. Drugače sem lektorca, delam v gledališču. Sem pa sicer sociolog. Filmski režiser. Zato, ker so del naše družbe. Ker so, ker je prav, da se pač tega ne bojijo ljudi. In tudi zato, ker zelo veliko ljudi nekako ali tega sploh ne ve, ali pa to ignorirajo. Trans osebe so del te družbe in zdi se mi abotno in perverzno in bizarno, da kdorkoli misli drugače. Ker je zelo tanka črta med nevidnostjo in med nevednostjo javnosti. Tišina je smrt. In glede na to, da slovenska družba, jaz mislim, da kar namerno spregleduje in ne želi ustvarjati dialoga s trans osebami, je to toliko bolj pomembno, da se pojavljate v javnosti, da opozarjate na to, da ste prisotni, da ste enakovreden del naše družbe. Zdi se mi pomembno to za širšo družbo, da ljudje dojemajo, da začnejo to sprejemati, kot pa tudi za same trans osebe in osebe, ki prihajajo iz LGBT skupnosti, da se počutijo varne, da se počutijo sproščene, da se lahko razkrivajo. Je vsako trans življenje pomembno in je pomembno, da se vsak človek, ki se identificira kot trans oseba, v tej družbi počuti dobro. Da se počutijo sprejete in ljubljene. Mislim, da bi se mogli v 21. stoletju pa že res začeti ukvarjati svojo čustveno inteligenco, kamor seveda spada tudi strpnost in empatija. Želim, da bi bilo tako, kot je na naši šoli, da je dejansko šola to, kar bi morala biti varno in zdravo okolje. Žal mi je, da v slovenskem šolskem sistemu ni nikjer prostora za take teme, nikjer. Pravzaprav me včasih žalosti, da so te teme celo prepovedane. Zdi se mi pomembno, da ljudje spoznajo čim več trans oseb. Ne samo, da pač obstajajo trans osebe, ampak da so obenem kreativne, zanimive in da se lahko od njih marsikaj naučimo. To, da nekdo si upa biti to, kar je, si upa stopati tok izven tega, kar nam svet govori, da mora biti in je to, kar je, to mogel biti nekaj ful sprejetega, pa ne samo sprejet, pač taki ljudje opolnomočijo druge ljudi. Ne samo, da govor in pogovor o transspolnosti v družbi pomaga izboljševati življenje trans oseb, predvsem nočem živeti v družbi, ki izključuje. Tako da mislim, da vsi tisti, ki imamo stik s trans osebami in ki lahko o tem govorimo, je prav, da govorimo. Trans osebe absolutno pač so tu in ja, gremo tu naprej. Trans osebe obstajajo, da so tukaj med nami, da... Da so osebe, kot smo vsi ostali in enake po obsegu pravic, na primer pravici do zasebnosti, pravici do zdravstvenih storitev. Je čas, da se družba privadi na to, da nas različnost bogati in da... So res cool ljudje, vsaj kakor sem jih jaz spoznala. Predvsem to, da nas ljudje zanimajo, da nas zanima, kako so ljudje drugačni. Da pač so res prijazni, topli, odprti. Da trans osebe niso samo trans osebe, ampak so tudi prijatelji, prijateljice, znanci, sosedje, znanke. Fajn ljudje, da jih zamujajo, če pač jih ne spustijo blizu. So naši prijatelji in prijateljice, mogoče sploh nam še niso tega uspeli povedati. So naši bivše sošolke in sošolci. Trans osebe so ljudje. So naše sestrične, bratranci, bratje, sestre. Trans osebe dojemam kot sebi enake. Mogoče celo mame, očete in vsi vmes. Dojemam jih kot so ljudi, kot so človeka. In da jaz s trans osebami nisem za nič prikrajšana v življenju in me tudi absolutno ne mot nič pri drugih, kar ne ogroža druge. In trans osebe absolutno mene ne prikrajšajo in ne ogrožajo za nič. Meni ni jasno, kako tega še vedno naša družba ne razume. Ko jaz gledam te naše otroke na šoli, v bistvu ne rabijo nič več, kot da jih vidimo, slišimo, priznamo. Če si izbrisan iz medijev, če si izbrisan iz šolskega sistema, če si izbrisan iz učbenikov, če si izbrisan iz svoje lastne družine, potem ni nikjer prostora, kjer bi lahko bival in kjer bi bila ta družba prostor za vse. Si vsi zaslužimo prostor in pogoje za to, da lahko polno zacvetimo.
ne predvidevati. Je važno, da ne molčimo v trenutku, ko je treba spregovoriti. Kadarkoli pride do te tematike, pa so mogoče ljudje nesramni ali pa se ne znajo izražati, jih popravljam, jih mogoče izobrazam tok do te mere, ki znam. Recimo, da ne govorimo o spremembi spola, ampak da govorimo o tranziciji. Če me katera oseba kaj vpraša, pa kaj ne razumem, se ne bojim povedati, da ne znam, da ne razumem. In potem tudi poiščem neko pomoč, poiščem nekoga, ki pa mogoče se na trans tematiko spozna. In predlagam, da se vedno obrnejo na našo ljubo transakcijo. Poskušam približati to temo v mainstream. To pa mislim, da je zelo pomembno, da se trudimo na vsakem koraku. Ne? Od tega, da se potrudimo za imki v mailu, ko se podpišemo, da ko se predstavimo, povemo. Ne? Torej v razredu že prvi korak je, da jim rečem naj, napišejo ime, ki ga želijo, da uporabljam, sploh ni treba, da je ime, ki je uradno dano in tudi zaimek, da napišejo. Da v hčerini šoli, kdaj kaj omenim, pri frizerju sem že govorila o trans osebah, kamorko grem pa zdravnici. Pa ko se ljudje o tem pogovarjajo, tudi če so tujci na cesti, v trgovini ali pa pri mesarju ali pa ne vem kje, da uskočim. Recimo feminističnem aktivizmu skušam poudarjati dejansko izkušnje in neka življenja trans ljudi. Glede na to, da sem profesor sociologije in se med drugim ukvarjam z vprašanjem spolov in spolnosti, te teme seveda vključujem v svoje predavanje. Jaz sem psihoterapeut in coach. Moja praksa je specializirana tudi za delo z člani LGBTIQ+ skupnosti. Trudim se ustvariti eno varno okolje, ki najdejo eno sogovornico, ki jih razume in ki jih sprejema take, kot so. Sem pa velikokrat vključevala to tudi v svoje delo in prevajanje. Kot fotografinja sem velikokrat sodelovala z Zavodom Transakcija, tako da so moji znanci, kolegi, prijatelji. Pravi z vključevanjem transspolnih oseb v, bi rekel, moj delokrog in seveda potem v interakcijo z drugimi ljudmi, kjer potem vsi skupaj se nekako učimo, bi rekel, nekega sobivanja. Se mi zdi, da je pomembno, da jih vključujemo v predvsem te varne prostore, ki jih tudi sooblikujem sama in da so vključeni kot DJ, recimo, če organiziramo nek dogodek ali delajo za šankom ali so vratarke, vratarji. Pogosto se dogaja, da tudi ljudje, ki nimajo slabih intenc, so dobri ljudje, ostanejo tiho. In to so trenutki, no, v katerih se mi zdi, da bi morali spregovoriti. Sem spoštljiva in ne delam iz tega nek big deal. Kar pa pazim tudi pri drugih manjšinah, je, da jih morda zaradi svojega neznanja in nepoznavanja terminologije ne bi užalil. Če poslušamo trans skupnost, da jih sprašujemo, kaj rabijo, ne da domnevamo. Poskušam odpirati eno okno, eno špranjo v tem konzervativni družbi. Glede na to, da delamo v mladinskem centru, se tematike transfobije ali pa sovražnega govora proti trans osebam pojavljajo. Ne mogoče vsak dan, ampak preveč pogosto, da bi bile za spregledati. Aktivno pač naslavljamo transfobijo, ko vidimo, da se okrog nas dogaja. Ne, ne dovolim, da se zmerja in podcenjuje in podobne stvari. Poskušamo ustvarjati nek dialoški prostor, se pravzaprav pogovarjati predvsem z mladimi osebami, zakaj je toliko sovražnega govora, zakaj je toliko sovražnosti, kaj jih moti, kaj jih pravzaprav plaši. Nimam vedno občutka, da znam ful dobro argumentirati in se postaviti, ampak se mi zdi, da že to, da ostavaš, je včasih tako, da ljudem zamisliti. No. Mislim, da danes molk absolutno ni več zlato. Vedno, ko pride do tovrstnih situacij, bodi si na nje opozarjam ali pa jih izkoristim za to, da speljem razpravo na ta vprašanja. Da se vključim v to, probam zaščititi osebo. Z aktivizmom, z pisanjem apelov, z kampanjami tudi reagiramo, kadar pride do preganjanja trans oseb. Z informativnim pogovorom o teh družbenih fenomenih, znotraj katerih potem ne strah izgine, ker je votu okrog ga pa načni. Zgledom živim polno sprejemanje trans oseb. Povem, da imam prijateljice in prijatelje, ki so trans osebe, mojim staršem, moji babici, mojim prijateljicam in prijateljem, sošolcem, sodelavkam, sodelavcem
in na tak način povem, da so del pravzaprav vseh nas in da so del te družbe čisto zares, da niso nekaj abstraktnega. In orisati dejansko trans ljudi kot, neke, kot ljudi in ne kot neka družboslovna tema, ki jo pač obravnavaš na faksu. Potem predstaviti mogoče kako osebo, trans osebo drugemu prijatelju, to, da se krog širi, da se spoznavamo in da ko se kot skupnost podpiramo. Najbolj pomemben del so ustvarjanja družbe v resnici to, da stremimo k temu, da je pravična, da je vključujoča in zato so v večini primerov v resnici potrebni zelo mehni, minorni koraki.